Sem Helena Alenka Vizjak, torej hčerka očeta Franca Vizjaka in mame Milice Emilije Vizjak, Marinič prej. In sem kot torej študent slavistike zaključila tudi, postala profesor slovenskega jezika in na tem polju delovala 30 let. V glavnem sem učila v srednjih šolah, razen 3 leta v osnovni šoli v Novi Gorici. Potem torej pa v Ljubljani na gradbeni srednji šoli, kjer je bilo 3/4 iz Bosne, nekaj iz Hrvaške učencev, ki so to bili potem delavci, ne na gradbeni pač polju. In tukaj sem tudi nekje spoznala, iz naših južnih republik, kakšne so pravzaprav tam razmere. To so bili ne samo skromno živeli, ampak tudi učno skromno. Imeli znanje, zanemarjeni, učno zanemarjeni učenci. Kljub temu so se nekateri naučili v 2 letih slovenskega jezika, nekateri, ko so šli tudi 3-letno šolo, tudi drugi pa nikoli, jim res ni šlo v glavo, ampak kljub temu ni nihče od njih pri meni dobil negativne ocene, ker sem upoštevala pa njihovo pridnost. Bili so pa ne samo pridni, ampak tudi izredno spoštljivi do učiteljev, kar pri nas ni bilo neč v šolah, zdaj pa sploh ni. In to jim ne bom nikoli pozabila, pa tudi v drugi knjigi, prva knjigo sem napisala Sprostitev in ustvarjalnost v šoli, ker sem tisti šoli, pa kasneje tudi na gradbeni šoli in pa železniško šoli izvajala sprostitvene vaje. In sem zato dobila tudi priznanje ljudi odprtih rok s podpisom Ministrstva za delo in družino leta 2010. Za drugo knjigo, ki sem jo, ja, za obe knjigi pravzaprav, druga je Ustvarjalna pedagogika za 3. tisočletje. Tretja je prišla lani, ker sem čutila to potrebo, da o vrednotah v naši šoli, ki so v današnjem času prav izgnane iz naših učnih načrtov in tudi iz naših šol, iz glav naših, iz duš naših učencev. No, to je naša kultura, naša krščanska kultura, o kateri bom tudi potem govorila, o mojem starem očetu, stari mami, pa očetu moji mami, ki je bila zelo močna, posebej na Primorskem pri nas. No, in zato sem napisala to knjigo Vzgoja za vrednote, kjer sodelno so avtorico se zauzemava za to, da če je že prepovedan verski pouk v naših šolah, ker je zakon iz, še velja zakon iz stare Jugoslavije, ki ga po celi nekdanji bivših republikah Jugoslavije ni več. Vsi imajo pravico, že v prvem razredu, od Bosne, Hercegovine do Srbije, na Hrvaškem govorim, da starši že v prvem razredu izberajo pot, ali če niso verni građanski odgoj, ali domovinsko vzgojo, ali pa veronauko. In to celo potem sledijo celo osnovno šolo temu. Jaz sem pa doživljala v srednji šoli, da jih je duhovno zelo zanimala, ampak mnogi so šli pa po slavi poti kakšnih, ne vem, indijskih in podobnih duhovnosti. In so se potem tudi, kot vem, za nekaj takih v tujini, v Indiji tudi izgubili. Ostali tam bogi kje še. No, skratka, to nam je bilo za Anko Košmarin-Hribar, ki je sodelavka vseh mojih knjigah, akademske slikarke in profesorica matematike, kot nekakšna naloga. No, toliko o sebi, ne? Zdaj bi pa govorila več o mojem očetu, starem očetu in o mojem bratu in mojih starših. Jaz sem pač hčerka Franca Vizjaka, mojega očeta, Primorca, rojenega v Trstu, ja, velikega domoljuba in pa mame
Moskvi, torej imam Emilija Bizjak, prej rojene Marinič, iz Tuzle, po očetu je Hrvatica, tako da, ampak, torej živeli smo skupaj v Mariboru, torej njegovi starši so živeli najprej v Mariboru, tam sta se tudi poročila z mojim očetom, potem pa na Štajerskem, v Šmarju pri Jelšah, kjer sem se jaz v Celju rodila, med vojno. Za mano je leto in pol se rodil tudi moj brat, Richard Bizjak. Oba sva morala imeti imena, torej nemška imena. Mama je hotela, da bi se imenovala Alenka, ker tudi potem po krstu zdaj sem. Preimenovali so me v Helene, mojega brata pa v Richarda namesto Matjaža. Ne? Ker zgodba o kralju Matjažu in Alenčici je bila moja mami zelo všeč. Ne? Ampak to je bilo pa šele kasneje, ko smo se zares osamosvojili, ne, v letih 80-90, da smo se lahko tudi tako klicali. No, moj oče in njegov oče pravzaprav, govorila bom najprej o rodbini mojega starega očeta. Moj oče, kot sem rekla, se je rodil v Trstu, imel je še 4 brate in sestre. Ostala sta pa živa, v glavnem v mlajših letih so vsi umrli, no strica Rikota so Italijani v Babnem Polju, kjer je bila njegova moja teta sestra, učiteljica, ubili Italijani. Takrat, ko so vse prebivalce Babnega Polja, pravzaprav moške seveda, pobili v vražjem vrtcu. Tako da sta bila sama z mojo sestro, ki pa je po vojni, ker so jo pač nekako tožili, kot da je ona imela kaj pri tem, kar sploh ni res, ker je bila velika narodnjakinja, tako kot moj oče pa vsa njegova družina, je morala po letu 45 potem pobegniti v Argentino. Ja, tam torej v Logarcu, kjer je bila v službi, je bila pač tudi pač veliko takih izdajalcev, ki so sebe prikrivali na račun drugih. No, rada bi povedala potem torej zgodbo najprej o družini mojega starega očeta. Leta 19, torej oče se je rodil leta 11 v Trstu, potem pred njim je bila še njegova sestra, Eugenija, Genija. Potem je bil njegov brat, ker ga sem omenila, a ne? In pa še 2 otroka, ki sta že mlada umrla, 2 hčerki. Leta 19 so pa morali zaradi fašističnega preganjanja, ki je bilo v Trstu zelo močno, leta 20 so zažgali tudi Slovenski narodni dom, kot se ve, a ne? In pobegniti, ker je bil pač oče policaj in je vedno po slovensko govoril, ni hotel italijansko, kakor so zahtevali. In tudi mojega očeta je v prvi razred pošiljal 1 uro pešje v Rogoč Svetni Ivan v šolo, ker je bila slovenska šola. Vem, da je bilo 500 stopnic takrat, ki jih zdaj ne vem, mislim, da ni več. No, skratka, zaradi tega so morali pobegniti v Maribor. In to je bilo leta 19, kjer je potem oče, moj stari oče, postal vojak, tudi rezervni vojak, kasneje v vojski Rudolfa Maistra. In tako je družina prvih 10 let zelo težko živela, ker je bila majhna pokojnina. Pomagali so si z vrtom, da so prodali nekaj pridelkov na trgu, pa tudi moja stara mama je cele noči šivala srajce vojaške, ki je zelo malo dobila plačano, ampak toliko, da so imeli za osnovne potrebščine. Pa kljub temu so, kot je rekel moj oče, po celi Mesarski ulici bili dolžni preveč.
da so jih trikrat rubili. Na koncu so stari mami vzeli tudi še torej šivalni stroj, tako da tudi tega zaslužka ni bilo več. Ampak v tem času je pa že moj oče na pravo gimnazijo, sestra tudi učiteljišče, tako da so staršem pomagali in je bilo naslednjih 10 let veliko lažje. Moj oče je zapisal vse te dogodke in pa tudi pripovedoval. Jaz sem ga prosila, da jih tudi zapiše, vsaj polovico tega, kar imam jaz v svojih zgodbah, tudi dedek in Mihec, ki upam, da bo kdaj šla, mojemu sinu, Mihajlu, ki ga je prosil, naj mu zvečer pove pravljico. No in oče je seveda to pripovedoval kot neko dogodivščini svojega življenja, kot neko pravljico. Ne. In kar je seveda bilo veliko zanimivih dogodkov, jih tako tudi moj sin sprejel. Tudi tiste težje dogodke iz druge svetovne vojne in vse. Skratka, oče je po koncu, ko je gimnazijo zakončal, je želel se zaposliti. Ni pa bilo v stari Jugoslaviji kaj dosti možnosti za kako službo, če si nisem imel prav kakšen drugačen poklic. Gimnazija pač ni bila dovolj. In tako je sta šla z očetom k Rudolfu Maistru, takrat, ki je bil že upokojen, ampak kljub temu ni bil pač priljubljen pri oblasteh, ko so bile bolj srbsko usmerjene, ne prosrbsko. Ampak kljub temu je imel še veliko znanstev in zvez in je tudi se spomnil, v bistvu sedel pri veliki mizi, še vedno je imel svoje častno mesto. Ga je sprejel in ko mu je povedal, da je tudi tajnik društva primorskih izseljencev, znano se je imenovalo, ne, ga je takoj vprašal, ali želiš biti na pošti ali pri železnici. Preko, veš, vse cesarstva in kraljestva in države propade in bodo propadle, ampak to tvoje pa vedno ostane. No, in oče si je izbral pošto. Tako je potem tudi naredil kasneje višjo poštno šolo in še kasneje visoko poštno šolo, ne, da je postal potem upravnik pošte v Novi Gorici, ki jo sam ustanovil, takoj po vojni so ga poklicali, želel je tudi biti spet na Primorsko. No in pa kasneje, tudi čez nekaj let, pa tudi direktor pošte vse Severne Primorske. No, jaz se tukaj še spomnim, kako skromno je vse to bilo, ne, čeprav je bila stavba pošte večja in lepa, ampak imeli so pa 2-3 avte, eden od teh je bil tak kombi in s prijateljico nas je peljal na pregled pošt vse tja do čez Soče, če se spomnite, kje so čez Soča, če se zadnja vasa ne pod Vršičem. No, da smo si malo ogledali te lepe kraje, ampak s prijateljico so sedeli zadnji na eni deski. No, to je bil tak res skromen prevoz, ne. Čeprav je bil kot direktor je čisto drugače kot danes, ko imajo, ne, direktori. Tudi plača je bila očetova za 1/3 večja od pismonoše. Pismonoše so lahko dobili plačane na dure, moj oče pa ne, tudi v soboto je moral delati mnogokrat. Tako da smo skromno živeli, ker moja mama ni bila v službi, je pač bila doma, čeprav je bila učiteljica ročnih del, je raje se posvetila družini in to sva z bratom bila zelo hvaležna, ker druge mame so morali biti zaposlene, da so lahko normalno živele družine. Ne. Je pa s svojim šivanjem, ki nam je vse naredila, kar je bilo mogoče, ne, nismo nič kupovali, nobenih oblek, nič, je pravi oče rekel, tudi ti zaslužiš svojo plačo vedno. Ne. No, tako, rada bi pa povedala še, kaj je bilo potem pred vojno in med drugo svetovno vojno. Pred drugo svetovno vojno je oče bil moj premeščen v Šmarje pri Jelšah.
No, in tja je potem poklical tudi svoje starše, ker se je bal, da jih bodo leta 41 izselili. Ker so vse narodno zavedne Slovence takrat, če je bilo le mogoče, škuterji in drugi, izdali nemškim oblastem, da so jih izselili ali pa v internacijo ali kakorkoli. No, in tako, da so tudi starši prišli v Šmarje. Tam je oče, ker je znal dobro nemško, pač se zaposlil najprej na pošti v Šmarju. Kmalo so ga poslali v Rogatec. Rogatec je bilo pa tudi eno nemško gnezdo, kot je rekel, a ne. Bilo je pa tudi kar nekaj narodnjakov tam. No, in postal je prijatelj z pomočnikom glavnega, torej njegovega predstojnika. Skupaj sta jedla vsak dan krompirjev gulaš, pravi, ker drugega ni bilo, pa igrala šah. In vedno mu je moj oče bil dober šahist, je tudi postal v Novi Gorici, ustanovil šahovsko društvo in postal predsednik tega društva in dobil tudi potem v koncu življenja zlato značko šahovske zveze za celo Slovenijo, ker je ustanovil tudi pokal treh dežel, kot so tam Avstrija, Italija pa Slovenija. Ne. No, skratka, kot dober šahist je pustil vedno temule pomočniku, predstojnika, da je bil vsaj remi, a ne, nikoli ni izgubil, ne. Tako, no in on mi je potem tudi povedal, koga je izdal njegov pismonoša, da je pač narodno zaveden Slovenc in da kot da izdaja nekaj partizanov, ker pač takrat to res ni bilo. Ampak, no in ker se je oče zavedal, a ne, kaj to pomeni, je takrat pač poslušal, kar mu je svetoval ta njegov pomočnik, da ne gre takoj, čeprav je klican bil tisti dan, a ne, ampak naslednji dan naj pride, pa naj se kaj zgovori, pred v stari piskar v Cevlje, kot se je imenoval, jaz ne vem, kako je, sicer, ampak tako je meni oče rekel, tam so jih zasliševali pač tile nacisti in njihova, kako se je že imenovala, ni bila UDBA, ampak obveščevalna služba, ja. No in je res šel, tam je bil pa, ni bil glavni, ampak njegov pomočnik, ki je bil nekoliko, pravi oče, bolj človeški, in ga najprej vprašali, veste, zakaj ste vi tukaj? Je rekel, res ne vem, ne? No pa vam bom povedal, zato, ker so vas zadožili, da ste kradli pakete, a ne, in jih nosili partizanom iz pošte, ko so bili tam na vlaku, v tem in tem času. Potem je pa si maste kaj v zagovor, oče rekel ja. In sicer to, da ravno v tem času je bila 8-mesečna zapora, paketna zapora. Je pogledal, je rekel, res je, no, se je celo ga pozdravil, je rekel, pojdite nazaj domov, svobodni ste. Tako se je oče bil rešen, ne, ki je rekel, da kdor gre v stari piskr, se redko kdo vrne. In ko se je prihajal, vračal nazaj v Rogatec v službo, so mu vsi narodno zavedni Slovenci skozi okno mahali in prihajal, ne. Tega se spomni, prej so pa vsi polkne meni zaprte, ko odhajal. No, tako, to je en tak dogodek med vojno, drugi je pa bil, da je gledal skozi okno včasih, kako kopljajo jarke ujetniki, ki so tam delali pač za nemško oblast, ne, pač morali so. In si je mislil, ne, poglej, zdi se, da to niso navadni delavci, ampak se mi zdi, da so kar intelektualci. In res je prišel eden izmed njih, čez kakšen teden, k njemu zvečer, ko je bila že pozna ura, in je rekel, jaz sem jaz prišel nekaj prositi. Potem je oče rekel, ja, kaj pa vi, da nam pomagate, da pobegnemo na Boč k partizanom, zaradi tega, ker nas hočejo poslati v fronto na Rusijo.
v Rusijo. Najbrž se tam ne bi vrnili. Oče si je mislil, no kaj ne zdaj, ko ne vem, ali je to ovaduh ali ni. In takrat je ta bil je duhovnik, na kolena padel pred očeta in v francoščini povedal, da ga prosi, naj vendar pokaže to pot, da on ni ovaduh in da bo potem, ko bodo rešeni, mu bo tudi poslal novico o tem, kako je bilo, ne? In pa tudi zahvalo. No, oče je res se odločil, da bo pomagal in je na listek narisal pot na Boč in sicer po potoku, ki ga je vedel, kje teče ta potok, ne? Kajti, če bi šli normalno, bi jih psi takoj našli in raztrgali. Ne? Tako da so vseh 10 je povedilo in se skrilo pri domačinih tam pod Bočem, ki so, kar še zdaj, ki sem gledala, je kar nekaj tehle domači, ki tam delajo, kmetujejo, imajo svojo živali, ovce in podobno. No, skratka, ti so jim dali preobleko in tako so se potem njih niso našli. No, niti, ker je bilo to že eno leto pred koncem vojne, ne, so se rešili. Oče je čez dobrih 5 let po vojni dobil pismo od tega duhovnika, na ime Vizjak, kar je zgleda šele tisti, ki ni bil Vizjak, ampak torej se spomnil, da je to naš oče upravnik pošte v Gorici postal, mu poslal to pismo, kjer se mu zahvaljuje ta duhovnik in pravi, da so se vsi rešili in da želi tudi, da mu še naprej posreduje svoje podatke, da mu bo francoska država dala kakšno priznanje. No, vendar oče je odgovoril, ampak odgovora nazaj ni bilo, ali je morda ta človek že umrl, ali pa je morda tudi bilo prestreženo pismo. Ja, tako je potem ob koncu vojne, pa je še en dogodek, ko je naša mama morala nujno sporočilo nesti za ranjene partizani, ki so bili nekje skriti, da se je to zvedlo in da prihajajo Nemci. Ne? In je to tudi naredila, čeprav je vedela, da s tem nekje je tudi v nevarnosti, ker smo bili dva majhna otroka. Ne? No, to je tudi uspelo, to je tudi en tak dogodek zanimiv. Oče je pa še takrat tudi pomagal eni delavki, tam, kjer je pravzaprav prodajalki tobaka, da je tako napisala pač končni račun, da jim je ostalo še kar precej paketov tobaka, a ne, za partizane, ne samo hrana in druge stvari, oblačila in to, kar so jim prinašali. No, tako. Zdaj pa, kaj je bilo pa po vojni, bi pa rada to povedala, da je oče takoj zaprosil, da ga pošle na Primorsko, ali v Trst, ali v Gorico. Dobil je Gorico, zanimivo, da leta 47, če se ne motim, do 48, je bila Gorica še določena na našo, da bo naša jugoslovanska, ne takrat, država in imela. Torej, ampak potem se je to drugače obrnilo in oče, očeta so prosili, če bi ustanovil 48 leta pošto za Novo Gorico. Novo Gorico so pa gradili, kot jaz vem, so meni v šoli to pripovedovali, na pokopališču Stare Gorice. Ja, na krasnem pokopališču, ker je park še ostal, en del, tisti lepi park, ko je bil tamle sredi Gorice, je pravzaprav bil del pokopališča. Vse ostalo, bloki prvi, ker smo mi in to je bilo pa staro pokopališče Stare Gorice, kot smo imenovali. In ko so izkopavali, a ne, tam prav v tem parku, to mi je potem tudi oče povedal, da so izkopali iz prve svetovne vojne tudi truplo enega generala, ko so po obleki videli, da je to pač bil
general, a ne. No, in ne vem, kaj so tem, s tem storili takrat, ne. Skratka, dokazano je bilo, ne, da je to, da niso to samo govorice. No, ampak to seveda naših oblastnikov takrat ni zanimalo, ker itak niso verjeli, da je kaj po smrti, ne. Torej, ja. In tudi oče je moral delati tole udarniško delo, leta 48-49, kopati osnove in korenine naše Nove Gorice, ne, tako je kot po teh jarkih in tamo. No, ampak leta 50 je pa že bila ustanovljena pošta prva, in sicer na postaji, ker je železniška postaja je pa padla pod našo Jugoslavijo, a ne. Tako da so Italijani morali potem čist na koncu Stare Gorice narediti svojo železniško postajo. Tam je bila meja, jaz se tega tudi spomnim, da smo tam v 50-ih letih, ne vem, kdaj je Tito takrat govoril na okroglici, menda leta 52, če se ne motam, ne, je moj brat tudi bil tam predstavljen kot pionirček. Mi pa smo včasih morali zastavo iti do meje in grozno vpiti, da smo mi pač Jugoslavija in da smo mi tukaj, pač, da je Gorica naša, Trst naš in podobno, ne. No, to smo včasih tudi v šoli izkoristili tako, kot so bile kakšne matematične naloge, ki tašnjega so starejši pred maturo vzeli zastavo, pa prišli, a ne. In potem mislim, da niso mogli nič, o profesor, so bili pa tiho. Ja, tako, teh dogodkov se še spomnim dobro. In, no, naš oče je potem postal upravnik pošte v Novi Gorici. Kmalo so zgradili tudi novo pošto, ni bila več v tistih starih stavbah na postaji. In pošta je bila res, pravim, lepa. In, ampak kmalo se je pokazalo, da je tudi premajhna, ne? Ja, da so potem malo kasneje morali še en večji del dograditi, ne. Ker Nova Gorica se je zelo širila, dokler se je dalo, zdaj se pa več ne da, ne, ker je vse poseljeno, kar je bilo mogoče. Takrat, ko smo pa mi prišli, se je pa gradil samo še en blok, tam, ker smo bili mi tretji stanovalci Nove Gorice, v tem bloku, ki je bil že zgrajen, 11. blok se je imenoval, zdaj je Kidričeva 29, in tam, pa poznate tudi, je naš sosed spodaj veliko kasneje, ne takoj, mogoče čez 50 let so se preselili Mlakarji, se je rodil tudi Iztok Mlakar, naš kantavtor, ne, v dialektu, ja, ki ga tudi jaz dobro poznam, ta kraški dialekt od stare mame, sem ravno včeraj imela predstavitev zbirke v pesmih v dialektu od mojega brata, zdaj je že pokojni moj brat. In tako da smo bili nekako graditelji Nove Gorice, ki je bila v začetku zelo majhna, ne. In oče je bil pa upravnik pošte v Novi Gorici, dokler ni potem tudi čez nekaj let postal, ko je naredil visoko poštno šolo, direktor pošte v Novi Gorici, cele Severne Primorske. Mogoče si danes ne predstavljamo, da je kot direktor cele Severne Primorske imel samo za eno tretjino večjo plačo, kakor pa kakšen pismonoša. Medtem ko pismonoše so imeli pravico do nadur, moj oče pa ni imel te pravice. Tako da smo res z mamo, ki ni bila v službi, zelo malo težje shajali iz meseca v mesec. Ne. Ja, posebej, ko sva bila oba študenta z bratom, ne. Neko manjšo štipendijo sem jaz pa dobila in sem tudi končala slavistiko in sem tudi postala, lahko rečem, pisateljica. Napisala sem, izšlo je 10 knjig, napisala sem že 12. In nekaj za otroke, nekaj zdravje v naših rokah in nogah. Tri pa s pedagoško vsebino, ki sem jih tudi lani letos predstavljala tudi na TV Exodus pa na Nova 24. Iz moje prakse, ker so res vrednote v naši šoli zelo zanemarjene. Govorim o naših kulturnih, krščanskih vrednotah, ker pač
tako je naša država oziroma naša slovenska narodnost rastla iz tega. No, in kaj ne rečem še ob koncu, moj oče je moral leta 66, se tega spomnim, odstopiti kot direktor pošte v Novi Gorici, zaradi tega, ker je bila tale nekakšna afera z Rankovićem in Udbo in tako naprej. In očeta se tudi kot narodno zavednega, to je bila cela Jugoslavija in takrat se je potem let 80 to tudi pokazalo, spet ta, kaj bi rekla, srbski hegemonizem na nek način. Ne. Ja, pač očeta tudi zasledovali očitno v Ljubljani, je ugotovil, da so mu zamenjali plašč, ker so mislim, da imeli kakšne dokumente, kaj jaz vem, ne. Moj oče se s politiko ni toliko ukvarjal, ampak še en dogodek lahko pa tudi povem. Moral je seveda pa biti v partiji, gotovo. Ne. In ko je takrat smo imeli še škofa, tam, ne vem, v 70-ih letih ali še prej tudi, škofa Sedeja, ki je imel na Kostanjevici pri Gorici svoj sedež, je bil že zelo star in takrat je bilo še 500 stopnic približno gor do kapele. In to se je mnogim je žal zdaj arhitektom in tem, ki se ukvarjajo z umetnostjo, da so te stopnice podrli in nabrali cesto gor, ne, na nek način, jaz ne vem. Skratka, ta gospod Sedej, ta škof, je težko bil hodil po teh stopnicah, avta pač je imel avto, ampak dali so mu šoferja, ki je bil več ali manj pijan. Tako da je prišel, to so pač po zakonu morali dati, ampak tako, da dostkrat ni mogel nikamor iti. In je prišel prositi mojega očeta, če bi morda mu imel kakšen avto in normalnega šoferja, da bi ga peljal gor. Ko so bile takrat že narejena cesta na kapelo. No, oče je to tudi storil. Ampak na partijskem sestanku so pa mnogi mu to očitali. Vendar je imel pomočnika, ki je bil tudi Primorc in zaveden Slovenec in je rekel, glejmo človeško, glejte, star človek, ne glejmo politično, ampak res je potreboval, da mu pomagamo. No, in tako ni dobil nobenega opomina. To je ena tak dogodek, ki se ga tudi jaz spominjam, ne. No, oče je bil pol poslan tudi v Nemčijo, na izobraževanje, ko je naredil visoko poštno šolo. In postal, ko se je vrnil nazaj, svetnik. In je do leta 71, še celo leto se mi zdi, deloval na Goriškem kot poštni svetnik. No, v meni tem času je pa tudi on zelo športno-kulturnem področju deloval. Jaz ne vem, kdaj je imel čas, ker tudi soboto je bilo takrat treba delati, ne. In v nedeljo smo vedno šli tudi nekakšen izlet, seveda peš, nismo imeli avta, sploh ne. Še kolesa nismo imeli, no, tako da res smo skromno živeli. No, ampak bili smo pa srečna družina, res lahko rečem. Ali je oče zaključil delovno mesto kot direktor pošte? Ne, ni, leta 66 je moral odstopiti, zaradi tega, pač najbolj šte zaradi svoje narodne zavednosti, ne. Dokazati mu niso mogli nič, ne, zato so ga pa potem nekako poslali na izobraževanje v Nemčijo, da je tam postal svetnik, ne, da je imel nekakšen, kaj se priznanje. Ker je pa tudi kulturno-športno deloval in je ustanovil kulturno-športno društvo Svoboda Nova Gorica, to je bilo že leta 50, ali 49, ne vem točno. Ja, ker je zdaj 30 let od glasbene šole, ki jo je ustanovil v Novi Gorici. On in še gospod Lah, ki je znal več instrumentov, no, pol so se še drugi pridružili, da so učili v tej glasbeni šoli, oče ni znal instrumenta nobenega, ampak bil odličen organizator, še iz časa tajništva, Seljeniška društva Narod, Nanos. In je tako, ker je bil poznan kot
res družbeno-kulturni delavec, mu dejansko niso mogli nič, da nobenega preganjanja, ločitka, ne, razen to, da so mu vzeli njegovo funkcijo, ki jo je imel pod, kot direktor. Vsi so ga imeli radi. Jaz se spomnim, da je peš vse svoje pošte tam po tistih hribih dol, nanos, pod nanos in to obiskoval peš, ker sem tudi z njim šla večkrat. Ne. Ja, in res, ja, bil je kar dober človek in vsi so ga spoštovali in imeli radi. Ampak na koncu moram reči, je pa tudi, lahko bi še deloval, lahko bi še bil. Je rekel, bom raj na športno-kulturnem polju delal dalje in je leta 71 odstopil. No, tako, to se, tega se v glavnem spominjam in pa tega, da so mogoče taki ljudje kot moj oče in še nekateri njegovi, ki so jih je omenil tudi v tem pisanju, ki ga imamo Moj življenjepis, je napisal leta 1948, ko se je bal, da ga bodo zaprli kot narodnjaka. A ne? In to najbrž bi se tudi zgodilo, če ne bi naša tudi znanka in prijateljica Nada Fakleš, se pravi Bog ide večni mir in pokoj in njenemu možu tudi, torej se zauzela zanj, ona je pa 3 leta v podzemni, torej tiskarni delovala, ne, da so pač partizani lahko širili svoje tiskovine in podobne stvari. No, in se je zanj zauzela tako, da je rekla, pa to je kulturni človek, to dela na športnem društvu, to dela tukaj na kulturnem, kaj boste, lepo vas prosim, ne, in tako. In ja, so to upoštevali, tako da je bolj oče imel mir več ali manj. Do konca je ostal narodno zaveden in bil razočaran nad našo Jugoslavijo, ne, ki tega ni upoštevala. Ne. In kot vemo, se je potem na koncu tudi izkazalo, ne, leto 88, da je to so bili vse predhodni koraki do naše osamosvojitve. Oče seveda je leta 89 umrl. Ni tega dočakal, ampak je pa vedel, da se bo kaj takšnega zgodilo in zato je to tudi zapisal, pripovedoval in jaz imam to pripravljeno kot knjižico, ki upam, da bo tudi zagledala kdaj, zdaj 30 let od njegove smrti, tudi največ sveta. In tudi otroke vas je vzgajal ob boju, ja, v tem duhu. Tako. Moj brat je bil tudi tak kot moj oče, pa kot star oče, pa tudi jaz seveda. Na pošti je tudi on vodil poštno mladino nekaj časa, a ne, ampak potem, ko je videl, kam stvar gre, je pa izstopil iz partije. Pismo tudi napisal, imel nekaj, tudi nekaj posledic zaradi tega slabih, ampak imel pa dobro vest. In je, ni napredoval jasno v poštni službi zaradi tega. Ampak je bil pa tudi on na kulturnem področju še v tem smislu nadarjenosti še močnejši mojega očeta, bil je pesnik. Jaz sem ravno včeraj, pa ne samo pesnik, tudi zgodovina raziskovalec, ki se je ukvarjal najprej s staro grško zgodovino in potem je pa z našo staro slovensko zgodovino, praslovensko tudi. No, najprej je bil v društvu genetologov, potem pa je samostojno to raziskoval, ker je študiral, torej najstarejši študent filozofske fakultete je bil. Najprej je 2 leti slavistiko naredil, potem ga je začela zgodovina zanimati, 2 leti zgodovine, potem je pa presedal na filozofijo in 2 leti, dokler se ni poročil, no, potem je nehal, čez 11 let mu je žena, ki jo ima tudi v svoji knjižici Beseda daje sebe, ki sem jo zbrala z njegove pesmi in vse to pripoved o njegovem življenju tudi, umrla. Takrat je pa moral obljubiti, da bo končal filozofijo. In je potem še do svoje smrti letos, 19. februarja, študiral kot redni študent, ampak zadnje 2-3 leta je bil že bolan
in ni mogel narediti še samo dveh izpitov do diplome. Ja, tako da imam prav v knjižici tudi sliko njegovega indeksa, ki ima več, 33 izpitov je naredil, glavnem z visokimi ocenami. Ker je pa padel v bolonjsko zaradi bolezni, to torej študij. So mu kar naprej nalagali neke nove izpite, ki jih do konca ni mogel narediti. Ampak jaz upam, da bo tudi na filozofskih fakulteti predstavljena ta knjižica in njegovo delo, ki je nekje tudi nadaljeval v tem smislu kulturnem delu mojega očeta. Tako, ja. Ko ste odraščala, živeli ste z družino skupaj z očetom, ja, in z mamo. Ja, ja. Koliko ste svobodno se pogovarjali o politični situaciji, o dogajanju, koliko vam je oče recimo pripovedoval o tem, kaj je v službi doživljal, ali je bila odprta debata o tem, ali ste nekako živeli v strahu? Nismo živeli v strahu, moram reči, da ne. Ne vem, mi smo nekako pogumni Primorci, ko nas na koncu bilo strah, vse veste, da je tudi ta primorska družba Tiger, ne, združenje, ja, Tigra, ne, da jih ni bilo strah, a ne. Ampak na koncu so jih seveda, mislim, večinoma so jih uničili ali pa pobili leta 45 kljub temu. A ne. Tako nismo živeli v strahu, sploh ne. Oče nam je povedal vse te stvari, vse s tem škofom, to je bilo še v 50-ih, konc 50-ih let, pa tudi kako je bilo eno zgodbo, ki sem jo včeraj pripovedovala v Repen Taboru, tam v društvu Dom Krajano, a ne, kako sta šla v Kras, na Kras, Voglje, ker je zadnja vas, ker je bila pa Italija, na drugi strani padla Repen Tabor pod Italijo, ta vas pa je bila naša, ampak v bistvu je to bilo vse nekoč skupno, ne, cirku pa sploh, ker je tam pod nami, ne. No, in sem v treh pesmikih, je moj brat napisal v dialektu, malo povedala tudi zgodbo, kako sta z očetom šla na krasen teran pri moji stari mami, najboljši, ker je imela najstarejša trto vas, je 100 let staro, kako sta šla pač po teran z enim sodnikom, glavni sodnik v Novi Gorici je bil, ne, in potem, kako sta veselo se vračala vsak s 5-litrskim flaškonom tega terana, in kako ji je vojak ostal tamle spodi, ker je bila meja, pozabila sta malo, da je tako blizu Italija, se pravi sovražna država, ne. In ker so pa tudi streljali ljudi takrat, ne, če so pobegli, pobegli jih je kar nekaj, kar nekaj jih je ostalo tam pod Repen Taborom. Ja, mogoče tudi nepokopanih, ne vem. No, skratka, vojak jih je ostalo in kdo sta pa vidva, aha, pobegnit hočeta, pa sta povedala, kdo sta, eden upravnik pošte, drugi najglavni sodnik v Gorici, pa je njima verjel in jih je 15 km daleč gnal v Sožano, da sta celo noč potem kar nekaj ur prebila v pržonu, kot se rečemo, ne. No, in oče je seveda pel popotce, to so pa slišali, ne, so bili veseli. No, in ta zgodba potem na koncu, so res pol poklicali, glavni poklic v Gorico, če je to res, ne, da je torej sodnik pa upravni pošte takle, da jih našli, da hoče pobegati. No, pa so gotovili, da je, in tako je potem, so jim flaško navrnili in prosili, ne, o tem prepetljajo, ne govorijo. Ne, ampak to je vse v dialektu, ne, po napisano, pa v verzih, ne, tako da je. Je bilo prav zanimivo, ne, to poslušati, če je nekaj zgodba. Pa še to, ki je naš oče potem, ki bo bilo težko nositi to, pa je rekel vojaku, oj, jaz sem malen, majhen, pa droben, pogledajte, kako je velik on, ne, on nosi moj flaškon, ne. In vojak rekel, ja, res, res, kar nosiš še kakšno uro, ne. Pravi, oče ni ene lepe besede slišal po poti, pol, do konca, ne. Moja teta iz Amerike, Eufemija Bizjak, ki je morala leta 45 pobegniti zaradi izdajalcev, ki je bila učiteljica v Babnem polju, ker so pobili vse prebivalce Babnega polja, a ne Italijani, ampak moj brat pravi, da je bilo to izdajstvo partizanov, da so to naredili, ker Italijani kar tako, kar niso, kar iz zraka pobijali ljudi. To, da so pa čisto določene, ampak to, ker vse
ki so jih našli, tudi na polju, ki so delali v vražji vrtec in so jih postreli. In tam so jih kar tako pustili, tako da se spomnijo žene, to je pripovedal oče, so jokajoč tam v tej vročini, ko so že ti trupla napol razpadala, pokopavali te svoje ljudi, može, brate, strica in podobno. To je bil vražji vrtec, zato se imenuje. Malo se je pisal nekaj o tem, ne, ampak to je torej še malo pozabljena zgodba. Je pa čist resnična. Ne. In pred kom je bilo sestrost teto vašo strah? Je bilo strah pred izdajalci, ker tisti, ki so zares to izdali, so rekli, da je bila to učiteljica. Ne? Ker sploh ni res, ker mi smo bili res družina, kot sem že vse povedala, zelo narodna, zavedna družina. Ne? In njej se je to tako grdo zdelo, ne? Pa tudi misleje, ne, da je lahko zaprejo karkoli, ker je ne, v Logatcu potem ugotovila, da je dosti takih izdajalcev. So potem pobegnili v Trst, ker je vračevalno v Trst, italijanska državljanka tudi. Ne? Tam ostale nekaj 10 dni, pa sestrični, potem so pa z ladjo odšli v Argentino. In od tam nam je ona v 50 letih pošiljala od oblek do tale mleko v prahu. Ker ja, čeprav v začetku, ko smo preselili se v Gorico, tudi tega ni bilo, ne, trgovine, ne pa to. Ja. No, in tako je potem prišla, si je upala prit v Slovenijo. Ko je neki njeni znanci so prišli, pa so rekli, vse ni več tako, kot je bilo takrat, da je že več svoboda in tako lahko v 80-ih letih. Tako da je prišla ja, leta 82, pa 86, pa 89, mislim, zadnjič, ko je, ne, 92, zadnjič, štirkrat, ko je moj oče umrl že leta 89, da je lahko šla na grob. Ja, tako se je bala, tak strah so oni pa imeli pred komunizmom v Argentini. In ima potem už na potomce, ali se je počela? Ni imela, se je s starejšim človekom. Ne, otrok, ne. Tako, ja. Je pokopana v Argentini? Pokopana, ne. Želela je, da se njen prah pošle v domovino in da je pokopana z mojo očetom. A res? Ja. V Novi Gorici, ne, to. Tam so pokopani. To hočem povedati, ja. Da najbrž se imamo zahvaliti, da imamo svojo državo, gotovo našim osamosvojiteljem, ki so bili tako pogumni. Tudi Božji milosti, ki je delovala preko vseh ubogih, umrlih, pa zverinsko pobitih ljudi po vojni od leta 45, glavno do 48. To so naši učenci, ki so pričevali in molili gotovo za nas, ne? Da smo se na čudežen način osamosvojili. Pa seveda tudi vsem pogumnim možem, ki so stali na svojih pravih mestih, kadar je bilo potrebno, pa tudi gotovo našim koreninam, ko govorim o mojem starem očetu, mojem očetu, pa tudi mojemu bratu, a ne? Da smo samostojni, svobodni v tej državi, vendar še vedno ne povsem. A ne? V materialnem smislu gotovo, v psihološkem morda, tudi na duhovnem polju pa nismo. Tu pa še delujejo temne sile, ki jih moramo s svojim pravim načinom, izgledom na nek način premagati. Seveda se vam zahvali tudi blaženemu Slavšku, pa blaženemu Lojze Turov Grozdetu, a ne, in pa gotovo tudi torej počinkovo